Hvala, predsednik. Spoštovani cenjeni gostje. Taka razprava, kot je danes, jaz mislim, da je tu v vsakem primeru dobrodošla. Dobrodošla v smislu, da povemo in naredimo malo pregleda, kaj se dogaja z našimi Slovenci v zamejstvu in po svetu, predvsem pa, da vidimo, kje je ključna problematika vsega tega. Izpostavljamo probleme, izpostavljate probleme kot predstavniki različnih organizacij in kar edino na tak način tudi mi lahko pol sprejmemo, predlagamo, vidimo in rešujemo stvari. Moram pa povedati eno stvar, ker imamo občutek, da obstaja neka velika zmeda. Zmeda po mojem razmišljanju in tem, kar jaz vidim tukaj, tudi neka neorganiziranost med resorji, iz ministrstva predvsem, ne, ker vidim, da stvar dostikrat ne deluje. Imam občutek, da eden za drugega ne ve točno, zakaj gre. In ta ni samo moj občutek, ampak smo govorili tudi z drugimi in smo videli, da ta stvar bo treba na kakšen način dati en predlog za reorganizirati delovanje samega urada za Slovence po svetu, predvsem pa sam sistem poročanja in delovanja resorjev do vseh Slovencev. To, kar je zdaj, je po mojem mnenju napačno. Predlog, ki bomo dali v stranki SAB, bo ena sprememba, katera bo morala, upam, v naslednjem mandatu, zdaj smo prepozni, upam, da bo bilo kdo bo vlado, da bo tu spoštoval in upošteval, ker koordinacija, vsa koordinacija sredstev in vse, kar se dogaja, bi moralo iti preko tega urada, preko ministrice v tem primeru danes, ne, ampak bilo katerega drugega drug dan. Ne, da moramo mi tudi sami člani komisije spraševati, kje, kam je šla sredstva, pa gledati proračune, pa izhajati z proračunov z 900 strani, iskati postavke, kam in kaj, tudi če dobimo pol detaljne reči, kaj je. Na tak način to ne gre več. Da imam tukaj poročilo, koliko je naredilo eno ministrstvo, koliko je naredilo drugo ministrstvo, koliko je naredilo kulturno, pol kličijo ljudje iz Italije, mene tukaj, ki vejo, da sem zamejc, ne vem, za šolstvo, kakšni denari, pol kličeš mar, na vrata, kar je treba ti reči, jama, tu je kompetenca ministrstva za šolco. Mislim, kaos totalen. In to bo treba počasi razmišljati. Če že smo ta vlada sedanja se hvalila za neko debirokratizacijo, bi tukaj pa reorganizacija bila izredno potrebna samega delovanja urada kot takšnega. Zdaj grem pa na konkretno, predsednik, jaz bom par stvari tudi vprašal predsednico, ali pa tudi predstavnike, ki so danes tukaj, če boste dovolili odgovor, ali pa ne vem, kdo bo lahko tu povedal, ali pa bomo dali pa pisno vprašanje naprej. Ne. Zdaj, prva stvar, ki me zanima tukaj, je ta narodni dom. Ne. Zdaj, mi smo govorili milijon problemov, ki imajo okrog, kar je treba, ampak jaz se bom fokusiral na dejanske težave ali pa dejanske rešitve, ki so drugi že naredili in kaj nas čaka v bodoče. Ne. Zdaj, kot smo brali tudi tukaj, ne, še vedno pa ni popolnoma urejena vprašanje vsebine in zagotavljanja finančnih sredstev za njegovo delovanje. Se pravi, če sem jaz dobro razumel, ta narodni dom je prepisan že, ne? No, tudi tu ni še, mi pravijo zdaj, se pravi, veste, koliko let govorimo že o ta narodnem domu, zdaj tukaj, ne? Dobro, je bil COVID, je bilo treče, pa je bilo že neka otvoritev, so bili vabljeni neki ljudje, ne vem, kaj se dogajalo, kar ne. Tudi mi kot vsaki, kot člani tega odbora, nimamo niti pravih informacij glede tega. Zdaj, veste, koliko smo mi seznanjeni z tem. Ne? Ne glede na to, ampak pustimo stati. Upam, da ta stvar se bo rešila, ne? In da bo to definitivno tudi pozitivna rešitev glede namena. Tukaj moramo vedeti, da ta narodni dom bo, tudi če sam sabo in ne bo deloval, ustvarja stroške. Zdaj, mene zanima tukaj, če imamo sploh jasno vizijo, koliko stroškov bo ta stvar sproducirala, ne? Kakšne so dejavnosti, ki se bojo dogajale notri v tem narodnem domu, ker vem, da je bilo predvideno za društva, za kulturne, za športne dejavnosti, mislim, razne stvari, kar vse pozdravljam, sem vse zadovoljen, ampak strmet bo treba na to in mislim, da tu bo obveza tudi te vlade, mislim, naslednje vlade, kar je, kar zdaj bo prepozno, bilo katera bo, da bo zagotovila sredstva, da bo ta dom, narodni dom deloval.
Jaz pričakovati iz strani Italije denarja ne pričakujem. Mislim, to je utopija. Ker že zdaj vemo sami z zaščitnim zakonom, ki se dela, na kakšen način prehaja denar, koliko je kreganja glede tega, kaj je, če tudi je dosti reči, ne, mislim, da verjetno, da je. Ampak tu se bo ustvarilo določeni stroški, ki jih nekdo bo moral pokrivati. Ne. Ali društva, ali uporabniki, ali ne vem kdo. Ne. Že sami veste, kakšne so razlike, če ne vejo moji kolegi v Sloveniji, kakšne velike razlike so v davku na nepremičnine, ki so v Italiji ali pa ki so tukaj v Sloveniji, so neprimerljive. Ne. Tako da, če tukaj mi boste znala kaj ministrica pol naknadno povedati. Ne. Zdaj bi prašil ministrico, če ve o neki inicijativi, o neki ustvarjeni, ker jaz tu izredno pozdravljam in sem zelo zadovoljen, da je občina Devinja Brežina usposoblja eno internetno stran dvojezično, ki ni ena internetna stran, ki ima v dveh jezikih pisana, ampak govorimo o nekaj upravnih potrebah, ki rešuje problematiko dvojezičnosti. Ne? Se pravi, je v slovenščini, ki katerikoli stvar ti uporabljaš, dokumentacijo, prošnje, reči, kar je tudi v slovenščini. Ne? Zdaj, ta stvar se mi je zdela mene izredno dobrodošla in če bi ministrica razmišljala v bodoče, glede na to, da občine zamejske imajo sredstva in nimajo, ne, da bi lahko tudi ministrstvo pri temu pristopilo, da bi dala eno spodbudo, eno pomoč, eno financiranje za ustanovitev take pobud tudi v drugih občinah, ki so obmejne in dvojezične. Zdaj, mi vemo, da tukaj Italijani v Sloveniji so dobro poskrbljeni. In tisti, ki reče, zdaj obratno, zgreši. Ker jaz vem točno, kakšna je razlika med Italijani, ki živijo tukaj v Sloveniji, a pa Slovenci, ki so v Italiji. Ne? Kot veste, zdaj bo vlada, kar ne vidim nič spornega odnosno parlament, ali pa kot ćemo reči, ministrstvo, katero financirano za odkup stavbe primorskih novic v Kopru, stavba, ki bo šla manjšini italijanski, premaknila bo cel milijon evrov za to, kar ne vidim nič slabega, kar je bilo tudi s tem zadnjim zakonom odobreno in da se tu pomaga italijanski manjšini. Želel pa bi, da bi na isti način vsaj toliko pomagali tudi zamejcem v zamejstvu, mislim, Slovencem v zamejstvu in tudi v drugih krajih. Od drugih držav težko lahko to pričakujemo, ampak če ne bomo sami gledali za naš narod, za naš jezik, za naš obstoj, verjetno noben drugi nam ne bo pomagal. Ne? Zdaj, tudi to sem omenil glede tega. Ne? Zdaj, jaz nisem bil pristaš, če lahko samo omenim tudi še to stvar tukaj, da boste vedeli, spoštovani in cenjeni gostje, je bil sprejeten zakon parlamentu, kjer se je zahtevalo, da za katerikoli delo v italijanskem območju je obvezna italijanskega jezika. Ne? Se pravi, če v eni osnovni šoli pride na čistilka, ki vemo, kako je težko dobiti danes eno čistilko, ne? In vemo sami, da ne ve italijanskega jezika, ta oseba ne bo mogla biti nikoli zaposlena tam. Ne? Razumete? In zame to je bilo popolnoma diskriminatorno, meni sem zgrešeno, da je to kot pogoj bil sprejet. Ne? Jaz tomu sem nasprotoval in sem zadovoljen, da sem nasprotoval v tem smislu. Ne? Ampak pustimo stati, to je drug problem, da se ne bi nastal tudi tam dol. Ne? Spoštovana ministrica, jaz sem bral en članek malo časa nazaj glede San Pietro Natizone, tu je Špeter, ne? Je šola, ki je bila, so jo deklarirali kot v degradacijskem stanju, se pravi, je infrastrukturno nedovoljeno upravljanje svoje dejavnosti kot šole noter, v kratkem, vsaj tako je bilo rečeno. In tem je 221 otrok, ki jih premeščajo zdaj v različne šole okrog, ne? Ki na tak način, verjetno, če bo tako šlo naprej, ker tu je tudi ena od fint italijanske vlade, ne, da ne bi pol več financirana z obnovo ali pa z izgradnjo nove slovenske šole. To me samo zanima, če ste naznanjena za to problematiko
in če je Urad za Slovence v zamejstvu in po svetu kaj naredil v tem smislu. Kot zadnje še, in potem bom jaz zaključil. Spoštovana ministrica, vi ste v tem času, v teh dveh letih izredno ogromno potovala po svetu. In moram povedati, da kljub covidu ste šla povsod in tu jaz pozdravljam in sem zadovoljen glede tega. Da kljub bolezni ali pa kljub tej pandemiji ste se okorajžila, če bi tako rekli, ne, in ste šla gledati, kaj se dogaja z našimi rojaki po svetu. Mene me zanima tukaj ena stvar. Ne, ne bom govoril o šolstvu, reči o tega, ki me ne zanima, ampak glede na to kot gospodarstvenik, mene izredno zanima nekaj drugega. Ena od funkcij od urada, od Slovencev, ki gre po svetu, naprimer, ki gre pogledati gor, so tudi možnosti, katere so možnosti povezave, pomoči, sodelovanja, gospodarskega sodelovanja v tem smislu, ne, z določenimi podjetji, ki so slovenske lasti, če bi tako rekli, ne, in korenin, da se daja možnost Slovencem, da bi lahko šli v tujino tudi kaj delati. In tako, mislim, en koordinacijski sistem, da bi lahko tu nekako upravljali tudi z našo mladino. Tako da padamo spet na tisti problem, kar je največji najbolj glaven po mojem razmišljanju tukaj, naša mladina, ki ima toliko želje iti po svetu, ne, ki tudi kar je prav, tudi jaz ne vidim nič zgrešenega, če ne dobi pač svoje kolokacije tukaj, ne dobi svojega dela, zato ker smo ga izšolali in kar je državo izredno stalo, da so prepeljali do ene izobrazbe, vsaj da bi se lahko vključil, ne, v določene, če pričemo tako, subjekte, ki jih imamo v tujini. In vemo sami, da obstajajo, jih je veliko, in če te vaša potovanja ste šla tudi malo s tem namenom z gospodarskega povezovanja v tem smislu. Hvala lepa, predsednik.